tisoči dijaki tehničnega šolskega centra Nova Gorica. Smo proizvodna družba z lastno razvojno raziskovalno dejavnostjo ter eden izmed večjih zaposlovalcev v regiji. V sodelovanju s priznanimi kupci po vsem svetu razvijamo in proizvajamo najsodobnejše zaganjalnike, alternatorje, električne motorje ter pogonske in mehatronske sisteme. Naši izdelki se uporabljajo v kmetijski in gradbeni mehanizaciji, logistični opremi ter v komercialnih in osebnih vozilih. Dijakom tehničnega šolskega centra Nova Gorica omogočamo, da postanejo naši štipendisti že v sklopu srednješolskega programa ter tudi na nadaljni študijski poti. V času študija naše podjetje nudi opravljanje prakse iz naslova štipendiranja z namenom spoznavanja podjetja, raziskovanja področja ter spoznavanja bodočih sodelavcev in strokovnjakov. Končni rezultat pa prinaša zaposlitev v našem globalnem okolju. Tako da ne zamudite priložnosti in odločite se za poklice prihodnosti. Male vas pričakuje.